drugo leto bo namreč ta velika, to veliko praznovanje, ki ga uvajamo z nocojšnjim koncertom. Skušali bomo organizirati vsaj še dva dogodka do začetka festivala, ki bo 18. maja, enega v januarju in enega v marcu. In upam, da bo program ravno tako zanimiv kot danes in da bo odziv vas, torej občinstva, ravno tako dober kot nocoj. Če dovolite, bi vam par zgodbic povedal pred nocojšnjim koncertom. Namreč, ta bend je nastal v bistvu iz dveh bendov, ki sta skupaj potovala na festival v Puščavi, v Maliju, v Esakan, leta 2004. Ena tuareška skupina, ki je bilo ime Etran Ingefan, in ena vodabska skupina, ki je bilo ime Kauritel. In tisti, ki so potovali iz Nigra, nekaj je bilo že v Maliju, so potovali v treh džipih. In v teh treh džipih so se te fantje spoprijateljili in so se odločili, da bodo po tem festivalu leta 2004 nastopali skupaj. Ampak še pred tem jih je pa k temu spodobila ena gospa iz Nemče, ki je bila takrat v Niameju, v glavnem mestu Nigra, in jim je rekla, zakaj igrate tukaj na ulicah, vi ste jako dobri, da lahko igrate kjerkoli po svetu. In res, Etran Finatava so letos na 9-mesečni turneji z dvema postankoma po en teden oziroma 14 dni, ko so šli domov. Pa še to so morali skrajšati, ker so dobili eno bajno ponudbo za nastop na obali Črnega morja v Romuniji. Torej, zelo zanimive stvari so se zgodile še že v tem letu. Pa še ena zelo zanimiva zgodbica. Jaz sem bil v Puščavi na tem festivalu leta 2003, kjer njihov menedžer sploh še ni bil. Bi pa on zato na Triglavu, kjer je še mislil. Torej, veseli me, da bomo dom skupaj uživali eno uro in pol ob glasbi skupine Etran Finatava! Thank you.
Edyňaro, Ďamare, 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 Ďamare. Thank you.
Thank you.
Merci. Aquí está MP, mon micro la MP ici. Ah, oui. Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Grazie Nikita, Aloseni, Mohamed, Arimora! On Water Calabas! Maman Tagari! Lee Bocons, Modabe, Babo Angola! Frank in Ottawa, top stone, il è
Rami Kumbialana.